Beletrina v živo. Stopimo v svet romantičnega moža, ki je čutil bridkost človeštva, ki je bil pisatelj in danes ga kot takega tudi predstavljamo. Bil pa je tudi pesnik, bil je zgodovinar, bil je politik. Veliko ime 19. stoletja, veliko ime vseh stoletij. Victor Hugo je z nami. Predstavljamo delo Leto strahote 1793. Če pomislim na tiste čase, si predstavljamo belo oblečenega Napoleona, ali je bila to Josephine, nekdo vem, da je bil oblečen v belo. Zapeljal me je modni ništrc, ko bi morala govoriti o delu, morda pa se ravno tega bojim, resnem delu, ki ponazarja razloge za francosko revolucijo, pa tudi nasprotja, ki so se rodila z njo in v katere se je ta zapletla. Veliko bolj učeno in modro bo vsem tem govorila o tem delu Leto strahote 1793 gospa Jana Pavlič. Jana, ki je prevajalka tega dela in ki jo zelo lepo pozdravljam. Jana, pozdravljeni. Pozdravljeni, Blaška. Dobar dan, Jana. Pa bomo začeli še z enim drugim učenim človekom, profesorjem Smolejem, ki je dejal, zapisal, Victor Hugo je bil po doslej zbranih podatkih eden prvih svetovnih pisateljev, katerega smrt je bila objavljena na naslovnicah slovenskih dnevnikov. Slovit pisatelj med Slovenci še za časa življenja, za časa smrti pa tudi. Po čem Hugoja v Sloveniji najbolj poznamo? Ja, mogoče po romanu Notre-Dameski zvonar, zaradi mogoče tudi risanke, pač te teme, ki je bila tako romantična, pa zdaj, odkar je Notre-Dameska cerkev zgorela, je mogoče to spet še malo bolj priplavalo v duhove slovenske zadnje čase. Ja, se to je res, ne? Takrat, ko se je to zgodilo v Parizu, je bojda ogled tega filma zelo narasel v številkah. Ja, tudi prodaja knjige se je strahovito povečala. Oziroma, ne da se je povečala, ampak ljudje so začeli kupovati spet ta roman. 19. stoletje, tako nas učijo recimo v srednji šoli, ne, zdaj to spremljam pri svojih otrocih, pač 19. stoletje, stoletje romantike, stoletje realizma, vodilni seveda Nemci, Francozi, Rusi. Bi lahko bil Hugo Rus? Po moje je Hugo Francoz. Rodil se je, pač kot sam pravi, ko je imelo stoletje eno leto, se pravi 19. stoletje, in je v bistvu preživel skoraj celo stoletje, ne, od začetka do njegove smrti, pozne leta, tam nekje 80, recimo. Ja, to so bila kar častitljiva leta za 19. stoletje. Za 19. stoletje, še posebej. Tako da je resnično človek 19. stoletja, ne. Je pa definitivno popolnoma francoski pisatelj. Mislim, da ni ne Rus, ne po duhu, ne ruski, ne angliški, ne nič od tega, pa je pač francoski. Je bil človek svojega časa, ne, 19. stoletja v Franciji, zelo aktiven, ne, tudi v državi, v družbi, ampak vendar je nekaj časa preživel tudi v Angliji in tam se je izkazal kot zgodovinar. Preživel je v izgnanstvu na otočju Guernsey, za katerega pa se v bistvu Anglija in Francija še vedno mačkam prerekata, ne? Ali je to bolj angliško, ali je to bolj francosko, ali je to mogoče nekaj bolj bretonskega, ker ni ne angliško, ne francosko, ampak je nekaj čisto posebnega. Tako kot tudi ta roman, ne? 1793 brez Leto strahote. Leto strahote je v bistvu naslov neke pesmi Hugojeve. Potem prvi prevod je imel resnično ta naslov v slovenščini, prvi prevod, ki je bil nekako predelava in skrajšava, ni v celoti še nikoli šlo v slovenščini, in je povzel ta dva naslova, mogoče malo preveč eksplikativno, tako da jaz bi se držala letnice, 1793, ki se dogaja na tem področju, na obali, pod otokom Saint-Michel, v tistem romantičnem delu, kjer so te gozdovi, Broseljond in te vile, galske in tako naprej. In črpa tudi iz te tradicije bretonske.
Tako da je res romantičen, romantičen roman. Romantičen roman. Se pravi, 1793 sami go napiše. To skrajno napeto leto, divje in krasno. Zakaj, kako je nastalo to delo? Zakaj je bilo to leto divje in krasno in napeto? Ja, on je imel v bistvu načrt pisati zadnji romani, ki so išli tam po letu 60, Človek, ki se smeji, Pomorščaki in 1793, kot neko tetralogijo. V bistvu je nameraval še nadaljevati potem z romanom, roman o kraljestvu, roman o cesarstvu, potem še naj bi sledilo še neko delo, ki ga ni uspel napisati. Vzbudil mu je pa v bistvu, oziroma dal mu je še večji zagon za pisanje prav te tematike, se pravi revolucionarne tematike, Pariška komuna, ki se je zgodila leta 1871. In ta groza te Pariške komune, ki jo je on doživel in je zelo sočustvoval s komunardi in se je zavzemal za pač se te pravice in tako. Skušal je nekako povezati to revolucijsko obdobje, prve revolucije 1789, tega časa, in pa te Pariške komune. Skoraj 100 let kasneje. Skoraj 100 let kasneje. Malo manj, ja. Ampak ne, v bistvu nekako se je pa čutil s tem tudi osebno povezati, ker njegov oče je pa sodeloval v revoluciji in je bil nek visok častnik v tistem času. Tako da, ko piše nekje to zgodbo, govorim zato, ker jo poznam osebno, govorim v imenu mojega očeta. Torej, poznajo na nek način osebno. Se pravi, bi lahko rekli, da je na nek način poznal tudi Pariz tistega leta, ki označuje ta roman. Kakšen je bil Pariz takrat? Ja, no, tako v Parizu se zelo malo ta roman dogaja, ta roman se dogaja v Britaniji. V Parizu je pa tudi del, v katerem opisuje, kako je bila sestavljena v bistvu ta struktura, kako je izgledal konvent, ta prva ljudska skupščina, ki jo primerja s Himalajo kot najvišji dosežek, najvišji vrh človeškega duha, je konvent kot je najvišja gora na svetu. Mount Everest, v tem smislu nekako gradi to svojo primerjavo. Skratka, predvsem to, kar zvemo v romanu o Parizu iz tistega časa, je pač ta zmešnjava razno raznih teh družbenih slojev, ki so se popolnoma premešali, kjer grofice recimo prodajo solato na tržnici ali pa kjer mesarji vodijo, ne vem, vojsko, ki napada, kaj se vem, Tuilerijski park in tako naprej. Skratka, zelo, zelo dinamično, zelo živo je opisan. Predvsem pa so opisani te zgodovinski, resnični zgodovinski junaki revolucije, Robespierre, Danton, Marat. Je so zelo, zelo živo predstavljeni tudi v nekih dialogih, kjer se tresejo gore in grmi, kot strele govorijo, kot da bi strele metali in tako. Zelo doživljeno. Hkrati so pa pomešani z izmišljenimi osebami. Skratka, glavna dva junaka, oziroma trije, so popolnoma izmišljeni, dva aristokrata in nek bivši duhovnik. Nekateri so pa resnični. Rekli ste, da ti tri resničneži govorijo tako, da se trese gora. Kaj pa se rodi iz teh njihovih govorov in pogovorov? Leto strahote. Leto strahote. Ja, Pariz torej bolj malo ga omenja, ampak ga, meni je bilo všeč ta dinamika, kot ste rekli, oziroma ta intenziteta. Izjemni opisi, ne, to je tudi značilno z 19. stoletja. Kakšni pa so gozdovi v Britaniji? Takrat so bili očitno to strašni pragozdovi, neprehodni, skrivnostni, polni nekih nenavadnih predelov, kjer so ljudje izginjali in so se spet nekaj druge prikazali. Skratka, lahko si se znašel sredi gozda, če ga nisi poznal,
In kar na lepem si bil obkrožen z nekimi ljudmi, in potem si se obrnil in so ti ljudje zginili. Skratka, nekako tako je zelo nenavadno. Ja, ne, zelo romantično, zelo romantično to zmi, skrati, ja, pa tudi dinamično. Pa tudi, ja. Take sile, ki se pojavljajo. Neke sile, neki ljudje, ki imajo neke moči, neki znajo z naravo. Predvsem so tako zelo z naravo povezani. Da, mogoče tudi to nasprotje te divje narave in teh ljudi, ki živijo v bistvu v gozdovih, notor v, spijo v drevesnih deblih ali pa v nekih jamah z mahom obdanjih in tako, in se tudi prehranjujejo sam s temi godnimi sadeži. In pol na drugi strani pa te mestni ljudje, ki pridajo iz Pariza ali pa iz kakšnih drugih mest, ne, ta vojska, ki je civilizirana, oziroma vojska civilizirana ni nikoli, skratka, ki prihaja iz nekih urbanih okolij, ne. Kako se ta dva svetova srečata. Ne? Srečata. Jana, koliko moraš poznati zgodovino, da lahko v tem delu uživaš? Ali je preprosto dovolj, da si odprt za impulze romantike? V bistvu obstajajo več teorije. Ne? Nekateri razlagalci egoja pravijo, ja, tudi če ne veš ničesar, se lahko prepustiš tej, kako so že rekli, temu delirju teh nekih imen, ki jih ne poznaš, seveda. Sej tudi, če poznaš zgodovino vseh, ne poznaš, ker je res strašno veliko nekih imen, nekih krajev, nekih dogodkov, nekih bitk, referenc na nekaj. In se prepustiš temu njegovemu pletenju zgodbe, temu jeziku. Moram reči, da ne vem, kako je to gospod Smolej obdelal, ampak zame, mislim, ne glede na to, da je to neka romantična tematika, romantika 19. stoletja, se mi zdi, posebej na tem romanu, Igo izjemno modern pisatelj, zato ker on meša tako različne sloge, ne, od čist kratkih stavkov, zelo modernih teh primer nekih močnih in zelo tako, ko bi rekel, zdaj si bom pa vse dovolil, a ne. On je pisal tu na Guernseyju, kjer je imel v tej svoji hiši, ki je bila popolna foliko, kar rečejo temu Francozi, skratka, on jo je sam opremil, ker ne samo, da je bil pisatelj, on je bil tudi notranji oblikovalec, on je bil slikar, on je bil pač tak človek, ki je obvladal vse mogoče veščine. In ta romantična hiša je imela na strehi tako neko tako sobico, z eno odprto steno, stekleno, ki je pravi on lookout. In v bistvu stav, ko je pisal, je imel tako pod tistim oknom, eno tako pisalno podlago. In je stal pred tistim oknom, kjer so se dogajali vihari, ne vem se storte, kar pač je vremena na tem otočju, ne, in je pisal, in je pisal, in je pisal. Kako pa to, Jana, vemo? Fotografije obstajajo? Obstajajo fotografije, mislim, hiša obstaja, zdaj je bila obnovljena, obstajajo fotografije te hiše. Bila je razstava, en od fotografov je bil Klaudij Sluban, slovenska, kako rekla, ki je sodeloval pri tem projektu in obstaja zelo lepe fotografije. Mislim, da jih lahko celo dobite v galeriji fotografije. Wow. Ja, sem jih našla na njihovi strani. Čisto ste me navdušali, zdaj nadigujem, ne, ga vidim, ne vem, ne le kot zvonarja, ampak res kot... Ne, to me je predvsem ta njegov segment, to v bistvu prenes mogoče ni toliko znano, ampak res ta njegovo zanimanje za modo, ne, recimo on je bil moški, ki je ogromno jedel, ki je ogromno pil, to je zelo tudi znano. Je znal živeti. Je znal živeti, imel svojo ženo, imel ljubice, mlajše, starejše, skratka. Bil je človek, ki se je ukvarjal celo življenje z vsemi mogočimi področji življenja, ni bil samo nek zaprt pisatelj, pa je sam nekaj pisal. No, skratka, ta lepo opremljena hiša in ta pogled, ne, se tudi čuti v pisanju, da v bistvu skoraj, če bereš podrobno, na vsaki strani romana se vsaj enkrat pojavi beseda obzorje. In verjetno pač je to vpliv tega obzorja, ki ga je imel. Ne, no, v francoščini horizon? Ja, tako. Wow, ne, super. Ampak vendarle, ne, rekli ste, modern je bil, pravzaprav v tem delu. Zame je bil modern, ja. Kot njegov slog.
In mislim, da omenja tudi taka moderna načela. Zdaj ne vem, ko vseh še kaj spoštuje, kako bi vi to kaj pokomentirali. Ne? Videla sem zapisano v njegovi tej knjigi. Svoboda državljana se konča tam, kjer se začne svoboda drugega. Ja, on je bil tudi v tem zelo napreden, recimo boril se je vse življenje proti smrtni kazni, za pravice zatiranih, proti sužnjstvu. Skratka, ko opisuje to delo revolucije, opisuje v bistvu skuša predstaviti in spomniti konc 19. stoletja, ljudi, ki so živeli v koncu 19. stoletja, kaj se je na začetku dogajalo, za kakšne pravice so se ljudje takrat borili, kako se je potem skozi te različne oblike vladavine, ki so se po revoluciji zvrstile v Franciji, od cesarstva do naslednjega kraljestva in spet republike in tako naprej, pozabile nekako, ne, kako je spet prevladal ta neka razlojeno družbene in tako naprej. Ne. Uh-huh. Tako da to je tudi v tem smislu modern. No, pač pesnik. Mislim, je tudi kot pesnik je v nekaterih delih, se mi zdi, zelo, zelo modern. Vrna se to v slovenščini, mislim, da ni ne vem, nekako je šlo to mogoče mimo nas, tako pa še nisem prišli taki prevajalci, ki je meseci. Ja, mogoče, zagotovo. Vi ste si kako Rigojeva, ne? V vseh smislih ali samo prevajalka? Niti ne, jaz ga v bistvu nisem prej nič kaj posebej. Nisem se z njim nikoli zares ukvarjala, tako da bi rekla, da bi me pritegnil, ne? Mislim, že ta teža teh romanov, oziroma ima tako gled kot nek monolit. Potem pa, ko pristopiš k njemu, pa vidiš, da v bistvu je to nek monolit, ki ni tak strašen monolit, ki ima v bistvu znotraj sebe se sorte odpira za kratko naprej ene sobe in vsakič te nekaj preseneti in režeš, poglej. A pa je to za prevajalko dobro? Vsekakor je dobro, ampak je pa težko, ne, če se te sobe odpira, pa kar hodiš, greš, hodniki so neskončni. Ja, je zanimiv, vsekakor je zanimiv. Mislim, tako, kako bi rekla, mene privlačijo takšni avtori, ki so osebnosti, močne osebnosti. On je definitivno močna osebnost v vseh pogledih in ne čudi me, zakaj ga imajo Francozi za svojega največjega pisatelja. Ne. To je nekak po teh debatah, ali bi bil Stendhal, ali bi bil Balzac, Baudelaire niti ne pride upoštev, ne vem zakaj, no, skratka, Francozi imajo to neko hierarhijo. Definitivno so si izbrali Goja in mogoče imajo pa celo prav. Zdaj, če vse to, kar je on napisal, prebereš, sigurno je to za več ljudi, nisem za enega samega človeka. Uh-huh. Ampak vi ste ta en človek, ki ga prevaja. Ja, ampak samo en roman. To že, ampak kljub temu ne želim izraziti svoje občudovanje. Kako se spopadate z njegovo francoščino? Težka, lahka, čisto kot prevajalka? Njegov jezik ni poseben. Mislim, stavki so nekateri zelo kratki, zelo preprosti. Mogoče celo to problem, da v francoščini ta preprostost blazno funkcionira. Mislim, čuti se, da je pesnik, ker ima en poseben ritem v vsakem stavku, v vsaki skupini stavkov se nekako ta nek ritem gradi, zelo je tako. Mislim ga bolj kot s kakšnimi drugimi pisatelji primerjala z glasbeniki, tako se mi zdi kot nek, ne vem, romantični skladatelj nemški, kakšen Bruckner ali pa kakšen pozni Beethoven. Skratka, tudi pristop k jeziku, mislim, načinu pisave je ta kot ga imajo romantični skladatelji velikih simfonij, ne, ko so rušili vsa pravila v glasbi do takrat veljavna in so recimo spremenili obliko glasbenega stavka, obliko fraze in tako naprej. Ne mogoče me pomaga to, da imam srednjo glasbeno šolo, pa se potem jezika lotevam tega glasbenega. Tako Mič Vunk bi rekla, tako recimo, kot se včasih po kakšni klavirski glasbi, tako je, napiše Mič Vunk. To se mi zdi, da je nekaj za
za ego. To se mi zdi fantastično, mi švunk. Ne? Prej so rekli ego, apsolutno francos, ampak v tem stoletju, ko so bili Rusi, pa bi v Angliji, ne? Ta čudovita hiška je nekje tam, čeprav ne vemo. No, zdaj smo uporabili še eno nemško besedo, da je švunk in tudi ta je dobra za ego. Ja. Kaj pa ego v slovenščini? Naj ga beremo na glas, da bomo začutili vse to? Ja, kakor komu paš. Ja, naj ga beremo v stoje, tako kot je on pisal. Na plaži pred morjem. To je bilo imenito, ampak vendar bo končali z nekoliko bolj resnim vprašanjem. Kdaj se bo človek naveličal strahot, Jana? Ja, to pa ne vemo, kdaj se bo človek naveličal. Mogoče, če bodo vsi veliko, veliko brali, a ne, knjige, takšne, pametne, kjer se jim preduči od blizu, kako te strahote delujejo na človeka in zim, kako se vse to potem odraža na življenju ljudi nasploh, mogoče umetnost, kultura in tako naprej, ko bo to nekako prišlo zavest večine, da je mogoče ta segment, kjer se človek najbolj razlikuje od ostalih bitij na tem planetu, mogoče takrat bomo prišli končno v to neko civilizacijo, ki bo vredna tega imena. Ki bo vredna tega imena in bo ta prava. Ja, čestitam vam, no, za vse te besede, vse besede Igojevi, ki so pravzaprav vaše. Recimo, da je bil njegov duh tle nekaj odzadi, pa da naj je bil malo podpiral, ker on se tudi s tem ukvarjal, ne, duhovi, klicanje duhov, to je bil njegov hobi. No, vidim, da je zelo zanimiv človek, vsekakor vreden branja. Še enkrat čestitke, hvala lepa za vse. Vas pa vabiva k branju v stoje, v leže, pred mizo, s pogledom na obzorje. Hvala. Beletrina, oživo.